v današnjih novicah med drugim. Podpisi za javno univerzo v Novem mestu, 60 let novomeške zdravstvene šole. Podzemeljski Lionsi so bili dobrodelni. Dober večer. Predstavniki 10 izobraževalnih in razvojno-raziskovalnih ustanov iz Dolenjske regije so z včerajšnjim podpisom listine podprli pobudo Tovarne Krka in regijskega gospodarstva za ustanovitev javne univerze v Novem mestu. Ta bi povezala v regiji delujoče visokošolske zavode in ustanove, ki so v minulih letih oblikovali kakovostne, vsebinsko raznolike izobraževalne in znanstveno-razvojne programe. Rektor zasebne univerze v Novem mestu, dekani njenih 4 članic fakultet, dekani fakultet za informacijske študije, organizacijske študije, industrijski inženiring, visoke šole za upravljanje podeželje Grm ter znanstvenega in tehnološkega središča Novo mesto Rudolfovega so soglasni, da bi bila javna univerza v jugovzhodni regiji velika pridobitev. Torej, mi v Novem mestu univerzo imamo, jo razvijamo in bomo zelo veseli, če bomo lahko naše programe vključili, torej v skupno univerzo, ne vemo še, kako bo to država napravila, vendar pa zagotovo po nekem sistemu. Kot so poudarili sopodpisniki izjave, bi z vzpostavitvijo nove javne univerze v Novem mestu zagotovili potrebne pogoje za učinkovito pedagoško delo in programski razvoj vseh tukaj delujočih visokošolskih zavodov in ustanov. Šteje sodelovanje in sodelovanju in v tej različnosti smo močnejši. Močnejši v tem smislu, da na akademskem področju ponudimo tisto, kar se pač od univerze pričakuje. Univerza ni samo seštevek fakultet, ampak je to res generator razvoja, ustvarjalnosti. Mi s tem, ko smo javni zavod, smo tako in tako samoumevno, neizogibno moramo postati del javne univerze. Ne? Enako velja recimo za visoko šolo Grm, recimo, ki je prav tako javni visokošolski zavod. Prepričana sem, da vse akademske inštitucije, ki smo na tem področju, smo usmerjene v skupen razvoj, skupno delo, predvsem na področju znanstveno-raziskovalnega dela, aplikativnega, raziskovalnega in ne nazadnje projektnega. O podpisu izjave so podpisniki obvestili Ministrstvo za visoko šolstvo, znanost in inovacije. Zdravstvena šola v Novem mestu pa letos praznuje 60 let delovanja. Leta 1963 je namreč s poukom začela prva generacija dijakinj na srednji šoli za zdravstvene delavce. Danes je srednja zdravstvena in kemijska šola pomemben del največjega šolskega centra v Sloveniji, ki domuje prav v Novem mestu. Dijakinje in dijaki so tisti, ki so srce in duša šole. Ker veliko delajo neposredno z ljudmi, je za njih ključnega pomena tudi praktično usposabljanje. Za to šolo sem se odločila, ker zelo rada delam z ljudmi. Me je že od nekdaj veselilo zdravstvo. Kot majhna sem bila zelo dostkrat v bolnišnici in sem imela veliko zdravstvenih težav, tako da me je tudi to navdušilo. Zelo rada delam z ljudmi. Sploh, ker vidim, da sem jim dejansko lahko pomagal in da to cenijo. Najbolj so mi všeč pač delo v laboratoriju, delanje vaj, eksperimentov, pa pol tudi, da sama napišem poročilo in ugotovim, kaj se v vzorcu nahaja. Danes srednjo zdravstveno in kemijsko šolo obiskuje 1141 dijakov v kar 44 oddelkih. Velika številka, gotovo da to vedeti, da nam starši zaupajo svoje otroke in to nam je tudi v dokaz, da dobro delamo. Po drugi strani pa seveda izobražujemo za poklice, ki so atraktivni in ki so tudi poklici prihodnosti. Čeprav imajo že dolgoletno tradicijo, so to vsi poklici, ki jih bo človeštvo vedno potrebovalo. Šola že vseh 60 let stoji na bolj ali manj istih vrednotah. Te vrednote so sočutje, srčnost, skrb za sočloveka in pa prijaznost in se prenašajo iz roda v rod, iz generacije v generacijo. Praktična znanja dijaki osvojijo v splošni bolnišnici, domu upokojencev in varstveno-delovnem centru Novo mesto. Naš poklic je izredno, izredno lep poklic. Je izredno pomemben. Mi že v prvem letniku se zavedamo, da učimo mlade ljudi, da so v službi za človeka.
Na šoli redno spremljajo trende sodobnega časa in uvajajo novosti. Med njimi stopajo moduli zobozdravstva, patologije ter masaže in športne vadbe. Vse to pa ne bi bilo možno brez tistih, ki so na tem področju orali ledino. Spomini so, bi rekel, bogati. In že takrat smo postajali najvišji center v Sloveniji, ne? 60 let zdravstvene šole v Novem mestu so obeležili s prireditvijo Mladost v belem v športni dvorani Leona Štuklja. Pred 20 leti so v Krškem prenovili tamkajšnjo dvorano v parku, ki gosti številne raznovrstne dogodke in je pomembno stičišče kulturnega dogajanja v starem mestnem jedru Krškega. Obenem pa gre za protokolarni prostor mestne občine Krško. Jubilej so obeležili s priložnostno razstavo in koncertom. Na območju današnjega mestnega parka sta bila nekoč pokopališče in cerkvica Svetega križa, ki so jo na novo zgradili leta 1891 z denarjem krške dobrotnice Josipine Hočevar. Nekdanja cerkev je zadnji 20 dvorana v parku. Pred obnovo so na njo leteli številni pomisleki. Strajali smo, jaz mislim, da se je splačalo, da danes to lep, akustičen, prostor, kjer ima kultura različnih vrst, od zelo kvalitetne do amaterske, svoj prostor, manjši prostor sicer, ne? Ampak seveda glede na to, da je velika dvorana na vidmu, je to v tem prostoru bilo tisto, kar je, mislim, da je bilo potrebno. V 20 letih se je v dvorani zvrstilo veliko dogodkov. Mislim, da se je ta prostor kar prijel, no? Čeprav sam ga tako jemlje malo, ni primeren za vsako stvar, ne? Za kakšne glasbene dogodke je, za poslušanje pa ni najbolj, ker ni tukaj akustičen, bi rekel, ne vem. Ali pa bi mogoče bi se dalo ozvočenje in drugače zrihtati, ampak to je pa spet verjetno povezano z denarjem, pa tudi za teh par dogodkov, ko je na let, najbrž nima smisla tukaj vlagati. Vsa ta leta je bilo ogromno koncertov, nastopov, raznih prireditev, pa tudi zelo akustično je, noter so orgle, kar je v bistvu posebnega pomena. Našla je dom, domovanje številnim razstavam, številnim deliškim krajšim predstavam, številnim srečanjem, številnim posvetom, skratka porokam, veliko porok je bilo v teh 20 letih v naši tej dvorani, tako da smo lahko krčani, krčanke ponosni na to, da imamo to dvorano. Umetniški program na slovesnosti so oblikovali isti ustvarjalci, ki so nastopili na odprtju dvorane pred 20 leti. Danes je pridne otroke obdaril Miklavž. Po njem so se zgledovali tudi člani Lions kluba Podzemelj Bela krajina. Obdarili so otroke in odrasle s posebnimi potrebami. Najmlajši Lions klub v Sloveniji deluje od leta 2017, trenutno pa šteje 14 članov. V septembru so izvedli dobrodelno trgatev, na kateri so za pomoči potrebne zbrali nekaj denarja. S katerimi bomo v mesecu decembru obdarili 3 belokrajinske družine. In potem smo se tudi odločili, da bi otrokom, ki imajo posebne potrebe, tudi malo polepšali december, zato smo danes na Miklavža obiskali 2 lokacije v Črnomlju, tako VDC Črnomlj kot tudi osnovno šolo Milke Šobar Nataše. Poskrbeli so za času primerna darila. Pomaranče in pa tudi, da jih ne bo zeblo, smo jim poklonili tudi vsakemu 4 pare nogavic. Veseli nas, da so nas šole sprejele z odprtimi rokami. Ne smemo pozabiti, kljub vsem veselju v mesecu decembru, ne smemo pozabiti na tiste, ki tudi rabijo delček pozornosti, kakšno materialno stvar in pa topel stisk roke in objem. Meni je gesta zelo všeč, ker se mi zdi, da prepoznajo potrebe ranljivih skupin in da se pač na to odzovejo po svojih zmožnostih. Darila in člani kluba so bili toplo sprejeti, z nasmehi na obrazu in veliko zahvalo. Če nam prinese eno lepo zimsko darilo za pozimi, v tem imenu, v imenu VDC-ja, enote in vednice, se bi zahvalil jim, pa jim bi zaželil v novem letu zdravja, uspešno v delu. Otroci so bili navdušeni, všeč jim je, da so dobili
takoj so pogledali v pakete in videli, da so dobili nogavice, sem videla po odzivih, da jim je všeč in program so pripravili pač željo, da se zahvalijo na tak način. Praznični december se je tako začel na najlepši način. Ta mesec ima pri vseh posebno mesto v srcih. Nekaj lepega, posebnega, ki ni prej v drugem, v letu, nego v zadnjem letu in to je nekaj najlepšega v življenju. Naj bo december najlepši v življenju prav za vse. V Dolenjski prestolnici pa so včeraj pod okriljem zavoda Novo mesto prižgali praznične luči in odprli drsališče. S tem se je uradno začel letošnji advent Novo mesto. Na glavnem trgu ni manjkal niti prvi od treh dobrih mož, ki decembra obiščejo pridne in malo manj pridne otroke. 3, 2, 1, Tako je staro mestno jedro zasijalo v praznični podobi in razveselilo obiskovalce, ki so na glavni trg prišli kljub dežju. Dobro, za škoda, ki dežuje. Super, lepo. Iz Žužemberka sva se pripeljala pogledat, ne? Predvsem mlajše je seveda navdušil Miklavš. Nekateri pa so komaj dočakali odprtje drsališča, ki bo obratovalo vsak dan vse do 7. januarja. V času še šole je drsališče v dopoldanskem času namenjeno šolim in vrtcem. Po 3. uri je pa v bistvu za širšo javnost, je pa so pa dobrodošli vsi. Med samim počitnicami pa odpiramo tudi dopoldne za javnost. Mlajšim od 14 let priporočajo čelado, drsalke pa si lahko izposodite na drsališču. V starem mestnem jedru ne bo manjkalo ne hrane, ne pijače v 8 gostinskih hiškah. Letos je poudarek na domači ponudbi. Vse je v bistvu, če se le da, kar se da iz naših rok narejeno, v bistvu, če ne je kupljeno iz domačih rok. Tako da vse prite, probajte, pa sami precenite. Na 10 stojnicah pa se bodo ves mesec predstavljali različni lokalni ponudniki, med njimi Trškogorsko srce, v katerem so včeraj izpostavljali tradicijo miklavževanja. Brez parkljna seveda ne gre, pa brez miklavževih poškotov ne gre, pa brez potice rožičeve in pa zlatih jabolk. Ne? To je ena taka značilnost za Miklavža, ker on je bil zelo bogat, premožen mož, ki je vse bogatstvo razdelil med revne. Danes je v navadi, da Miklavž prinese nogavice, rokavice in podobna topla oblačila. S tem se je torej v Dolenjski prestolnici začelo praznično vzdušje. Se mi zdi, da v prvi vrsti je en zelo širok in bogat nabor programa, tako lokalnih kulturnih društev, pevskih zborov, plesnih skupin in potem seveda v zadnjem tednu nek vrhunec. Se mi zdi, da z najvidnejšimi in najpopularnejšimi predstavniki slovenske glasbene scene. Seveda vabimo vse naše občanke, občane in tudi obiskovalce iz drugih krajev, da se nam pridružijo in da se poveselimo ob zaključku tega bogatega leta, ki seveda je za nas novomeščane prinesel kar nekaj pomembnih projektov in seveda vsega tega smo zelo veseli. Drugi dobri mož, dedek Mraz, bo otroke obiskal že ta konec tedna. Priložnosti za obdarovanje ta mesec ne bo manjkalo, a ob tem ne pozabite na tisto, kar šteje največ. Topel stisk roke, objem in iskren nasmeh. Hvala za pozornost in prijeten večer.